Športna dvorana, ki je eden od dveh največjih projektov v tem letu in predstavlja tudi velik finančni zalogaj, je bila strani občanov resnično težko pričakovana. To je bila zelo težko pričakovana pridobitev, kajti računali smo, da bi jo gradili skladno z osnovno šolo, vendar zaradi finančnih zadev, pa tudi suport ministrstva se je takrat od leta 2012 nekako prenesel naprej. V tem času so otroci in njihovi pedagogi koristili kar staro telovadnico. To je bilo kar nekaj težav, kajti otroke smo morali voziti z avtobusom tukaj do te stare telovadnice in pokoriščeni so po 2 uri skupaj, kajti razdalja je bila prevelika oziroma zguba časa prevelika, da bi lahko vsako uro posebej. Stara telovadnica in nova športna dvorana bosta v prihodnje doprinesli tudi nekaj občinski proračun, saj so svetniki določili cenika o uporabi za oba objekta. Staro telovadnico bomo ponudili društvom, potem razni rekreaciji, ki v Menifeči kar prisotna in pa tudi seveda ostalim izven območja, če bodo želeli imeti v dobodanskem času kakšne treninge. Svetniki so potrdili še pravilnika o uporabi obeh objektov, kar pomeni, da lahko zdaj začnejo s koriščenjem tako športne dvorane kot stare telovadnice. Mirna Peč tako postaja prava športna občina.